Lipicanec je prav gotovo najplemenitejša slovenska avtohtona pasma živali. Ta pasma ima zares večstoletno tradicijo, saj obstaja že od leta 1580 dalje. V tem letu so se lipicanci ustalili v vasi Lipica na Krasu. Zanimivo, da lipicanci niso beli vse življenje. Žrebeta so ob rojstvu rjave ali črne barve, potem pa z leti postajajo vedno bolj beli. Šele med 5. in 7. letom starosti postanejo zares beli. Lipicanci spadajo med srednje velike konje. Žrebci dosežejo višino v vihru okoli 155 cm. Imajo živahen značaj. Oči so velike, temne in živahnega pogleda. Vrat je značilen, srednje dolg in dobro omišičen. Pravimo, da je labodje oblike. Lipicanec se odlikuje kot odličen konj tako za vprego kot dresuro. Je zelo dobro učljiv. Prav ta sposobnost in bela barva ga je pripeljala na Habsburški dvor. Kobilarna Lipica, katera se šteje za domovino lipicanca, je tudi ena od najstarejših delujočih kobilarn na svetu. V dresuri lipicanec zelo dobro izvaja vse elemente španske jahalne šole. Prav ta sposobnost ga je leta 1984 pripeljala tudi na olimpijske igre v Los Angeles, kjer so nastopili v ekipi tedanje Jugoslavije v dresurnem jahanju. Kobilarna Lipica ne skrbi zgolj za ohranjanje pasme lipicanec, temveč z njimi dela na vsakodnevnem treningu in dresuri. Pasma je dobro plodna, dolgoživa, dobro izkorišča krmo in je prilagojena na kraške pašnike.